Mi pa se zdaj selimo še v digitalni svet. Tudi zasloni nam lahko pomagajo pri gibanju in športu. V rubriki Ah, ta splet vam predstavljamo aplikacijo Vadbeceda. Kot pravijo na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje, ta z dokazi podprt vadbeni program spodbuja aktivno in zdravo staranje. Podrobneje pa nam ga bo predstavila magistrica fizioterapije Tjaša Knific. Lepo pozdravljeni, Tjaša. Pa najbolje, da kar pogledamo to vašo Vadbecedo, kako deluje. Ja. Aplikacija in istoimenski vadbeni program sta integrirana tako na aparatih Android kot pa iOS. Uporabniki si jo lahko brezplačno naložijo na njihove mobilne telefone in druge naprave. Uporaba je dokaj enostavna. Ko aplikacijo odpremo z ikono tega srčka, se pokaže tale osnovna domača stran. Tukaj vidite, da so že neki taki potisni gumbi, kot tale začnite z vadbo, ki nas vabi, da bi začeli. Tako, k vadbi. Pa si vseeno pogleda, kaj aplikacija še poleg tega omogoča. Torej, v spodnjem delu zavihkov lahko verjetno tudi gledalci vidijo, da imamo tudi še zavihek vadbeni program. Po sami aplikaciji se premikamo torej drsno, gor dol ali pa levo desno, tako da lahko tudi z ikonami odkrivajo, kaj nudi. Kot lahko vidite, je torej vadbeni program sestavljen iz uvodnega, glavnega dela in pa potem tudi zaključnega dela. Pravi, ogrevanje, vadba, raztezanje, kot je varno. Tako je tudi potem aplikacija sestavljena. Zdaj morda pokaževa kasneje, kako si sestaviti tudi osebni vadbeni program. Kaj pa te črke pomenijo? ABC? Ja, ABC črke pomenijo v resnici progresijo. To pomeni težavnost, kako nekaj težko izvedem oziroma lahko izvedem pri vadbi. A je najlažje, torej vaja, ki je najlažja, in pa D, tako potem najtežja. Zakaj je to pomembno? Če sem čista začetnica, bom začela in potem počasi šla naprej. Tako, drži. Tudi vaje si lahko glede na vaše počutje dnevno prilagodite, a nekdaj smo malo bolj fit, pa smo drzni, pa izberemo lahko težjo vajo, daj pa lažjo. Naj omenim še zavihek aktivnosti. Tukaj pa imajo torej uporabniki možnost nastaviti tudi opomnike. To je mogoče predvsem v začetni fazi, ko se privajamo na neko redno vadbo. Nam še ni prišlo v kri, kot rečemo. Tako, da smo motivirani, da nas lahko motivira tudi pač v tem primeru mobilna naprava. Nastavimo si lahko opomnik, se pravi, kdaj bomo vadili, koliko časa bo trajala in kaj bo to, kar bomo vadili. In potem nas telefon samo opomni, tako kot si nastavimo alarm zjutraj, budilko recimo. Pomembno je pa tudi, da mogoče se spoznamo s tole funkcijo vnosa dnevne aktivnosti, ponovno teha motivacijska, bom rekla, funkcija aplikacije, kjer si lahko uporabniki nastavijo, koliko česa so delali v določenem tednu in aplikacija potem sama izračuna. Zdaj bom tukaj le dala en hiter vnos. Če bi danes vadile Vadbecedo 20 minut, bi se nama to na temle grafu zrisalo. Vadbeceda je označena zeleno barvo, druge vadbe z modro in sešteva se do takrat, ko opravimo kljukico, se pravi tiste tedenske smernice. Jaz bi si tudi lahko opisala, da sem šla s kolesom v službo in iz službe dodam te minute, ki sem jih pravila. Tako da, če bi vas to motiviralo, je tudi to dobrodošlo. Na koncu je še zavihek več, tukaj pa mogoče malo kasneje o navodilih in podrobnostih aplikacij, seveda tudi to pomembno. No, pa sestaviva zdaj vadbo, da lahko začneva telovaditi. Ja, popolnoma enostavno, kot so prej omenili, gremo v osebni vadbeni program, se pravi, kako ga sestavim, ne rabim posebej nobenega znanja o tem. Skratka, sam zavihek ti ponudi torej nabor vseh vaj, ki jih imamo v Vadbecedi. Kot vidite, se delijo na ogrevanje, tisto osnovni del in pa ohlajanje na koncu. Vaje označimo s klikom, tako da se pokaže tale moder kvadratek s puščico oziroma s kljukico in se prehodim po meniju, katere vaje želim izvajati. Morda omenim, da je pomembno, da si izberemo v tem glavnem delu vsaj 8 vaj. S tem smo zagotovili v resnici to minimalno količino oziroma, ja, rečemo dozo tistih vaj, da so recimo enakomerno razporejene tako za ravnotežje kot za mišično moč, kar vemo, da je vse pomembno, da ohranjamo naše zdravje. Ko se prebijamo čez vse vaje, to naredimo ne vsakokrat. Nekajkrat, ko potrebujemo morda osvežitev vaj ali pa nam zadeva postane dolgočasna, enostavna, kliknemo potrdi in tako se lahko na začetnem zaslonu, ko kliknemo tale začnite z vadbo, že v bistvu vidimo, katere vaje so na meniju,
aplikacija nam jih sama ponudi in sledimo torej navodilom na samem posnetku, tako pisnim, kot v prihodnosti tudi govornim navodilom. S 1. junijem bo še nekaj osvežitev, ki so bila priporočila tistih, ki ste jih testirali in so uporabljali dejansko. Drži. Aplikacijo smo v letošnjem letu testirali na več kot 1000 uporabnikih. Sodelovali smo z društvom Simbioza. Morda tudi kateri od gledalcev danes, ki je z nami, tudi je sodeloval pri tej akciji. Skratka, upoštevali smo te priporočila. Predvsem so si želeli glasovnih navodil, da ni treba gledati v zaslon in lahko vadiš, da so zasloni večji. Tudi obnovili smo vadbeni program, se pravi malo več vaj, večji nabor, pestrost. Tako da sledite dejansko uporabnikom in informacije veliko na sami aplikaciji, tudi na vaši spletni strani. Za vse tiste, ki morda ne želijo telovaditi z računalnikom, si lahko tudi natisnejo vse te vaje takole prek spletne strani. Tako da izgovorov ni več, da ni telovadnic v bližini, da morda ni v bližini, da je predrago članarina ali kaj podobnega. Tjaša Knific, najlepša hvala za obisk in za predstavitev te aplikacije. Hvala za povabilo. Pridružite se nam tudi prihodnji teden, ko bomo pobliže spoznali baby boom generacijo in ugotovili, kako se generacija starih staršev razlikuje od generacije njihovih vnukov. Spremljajte nas tudi na spletu. Vse naše oddaje si lahko ogledate v aplikaciji RTV 365. Čudovit teden vam želim in nasvidenje.